Najprej da začnem na začetku. Kdo je bil inicijator, ne vem. Očitno je to postala praksa, da se išče 5 minut slave in da se ta lahko dobi samo z žalitvami, negativnostmi in pa tudi z neozgojenostjo. Po vsem tem, kar se je zgodilo, je bilo zelo zanimivo, da sem samo več dobu pisem podpore in mailov samo po volitvah pred 3 leti. Sedaj pišejo tudi tisti, ki me niso volili po njihovih izjavah, jaz to zbiram v eni mapi in razlagajo, da si kaj tazga niso ni želeli, ne pričakovali. Naslednji dan se je opravičil predsednik Mlade Slovenije, gospod Vrtovec. Pismo je zelo čustveno, lepo napisano in ko so me vprašali, kaj meni o tem, se rekel, da bom počakal na srečanje z njem in potem ugotovil, ali to res mislil, ali to tudi samo klasični marketing. Klical me je gospod Žerjav, predsednik Slovenske ljudske stranke, se tudi opravičil. Pogovor je tekel na tem, da je sam izjavil, da tem ne soglaša in da je treba pri njih stvari urediti. In zelo zanimivo, da mi je pisal tudi Marjan Podobnik, ki se mi je tudi opravičil, pri čemer je napisal, da se mnogokrat ne strinja z mano v mojih političnih idejah, ampak ne, da si kaj tazga pa nihče ne sme privoščiti. Edini, ki se ni oglasil, ne, potem bom rekel, je pač stranka mladih pri SDS-u, ampak zelo preprosto povedano, tudi to ni za pričakovati, če njihov šef poziva ljudi na ulice in poskuša to enačiti z 20 let nazaj, ne, mislim, da nima nobenega smisla, da živimo v pravni in demokratični državi. In konc koncu, ne, vsak od njih pokaže svojo sliko in tudi nekatere izjave med dvema predstavnika Slovenske ljudske stranke, ne, in SDM-a se zelo čudne. Na koncu sem izpadil, da sem jih jaz bil arogantno in da sem zapeljal na področje nacionalizma. No, ta je res, ko bi rekel, bosa in huda. Zelo zanimivo je, da je gospa Novak, če me že sprašujete o njej, se ni oglasila, kajti gospa Novakova je tista, ki bi jaz rekel v svojih nastopih, kaže res nestrpnost. Poslušal sem enkrat v medijih, ko ga razlagala o istospolnih parih, kako zgleda, če se 2 dekleti poljubljajo v restauraciji in da ona to ne bi mogla gledati. Potem poskuša to zaviti, da so oni strpni, krščanska stranka. Ampak jaz mislim, da ti stranka, tudi vera, ne da nečesa, če nimaš v sebi. In to strpnost, to tolerantnost, solidarnost moš čutiti, potem jo lahko razlagaš. Mene nivo, če lahko rečem, nastopa mladih, me je in me ni presenetil, kolikor vzamem, kaj ti nekdo pride razlagati nekaj in ko jih vprašam, če je kdo študiral od njih ekonomijo, se nekdo javi, samo eden od teh 6 ali 7 prisotnih, kaže na to, zakaj, ali pa daje odgovor na to, zakaj jaz nisem član nobene stranke. Kajti tu je važno zbrati se, jeti, govoriti nekaj, kar ne poznaš, kar ne veš. Beseda Šalabajzer pa je po moji beseda, ki ni v slovenskem slovarju in če bi vas lele prašal, dogotavljam, kaj ne bi pomenila ta beseda, težko najdemo pravega odgovora, ali pa jih je več odgovorov na to temo. In jet in dati predsedniku države, katerega je, ki je bil izvoljen na volitvah v Republiki Sloveniji z večino glasov državljank in državljanov Republike Slovenije, je pa skrajno neprimerno. In če bi se kdo moral opravičiti, bi se moralo vse 3 stranke upravičiti zaradi treparij, poudarjam treparij svojih mladih. In če je to naša perspektiva na političnem področju, potem se nam res slabo piše. Ampak jaz sem prepričan, da nastop takih predstavnikov mladih ne bo imelo velikega vpliva ali pa dolgega življenjskega obdobja. In mogoče je prav, da so zdaj pokazali v tem trenutku, ne, kaj čutijo, da so prišli na odprto sceno in je to mnogo bolj primerno, da vsi vidijo,
kot da to počnejo v raznih forumih. Bi se vprašal o njihovi vzgoji in vprašal bi se tudi o njihovih delovnih navadah, kako si oni zmišljajo svoje življenje v neki resni družbi, ali ne bo na politični sceni, ali ne bo v službi, kjerkoli pač bojo delali, ko bojo poskušali svojim sodelavcem razlagati filozofijo življenja.